Pa slakše, mogoče sam vprašam po vaše ocene, kdo je kriv za vojno v Ukrajini? Je to kriv NATO, je kriv Rusija, je kriv Ukrajina, oziroma kdo je pravzaprav? Pri takih stvari so krivde zmeraj deljene. Mislim, deljene v tem smislu, da niso našli načina, da se pogovorijo o teh stvarih. V vaši oceni že pred to vojno ni prišlo do diplomatske, do tega, da pač Ukrajina dobi nek status države? Vse je Finska, ravno tako na meji Rusije, pa ima neutralni status. Ne. Hvala.